Vozimo se na bencinsko postajo Ljutomer. Lepo vreme je danes, zdaj smo pri kapeli. Zdaj bomo zavili tule noter. Vozimo se po naši prelepi Prlekiji, ki je zelo lepa. Zdaj se trenutno nahajamo na cesti proti Ljutomeru. To je cesta Babinci proti Ljutomeru, Bližnica. Tu zelo lepo se vidi. Povsod so polja, tako da lahko lepo vidimo. Tule, če se dobro vidi, sta že dva kolesarja, en starejši gospod in ena starejša gospa. Vsak čas bomo v Ljutomeru. Tale zgradba tukaj je surovina, ki lahko marsikje dobiš kakšne komunalne stvari. Ampak trenutno nimajo dobenih komunalnih stvari. Tukaj je ultramarin, kjer izdelujejo ladje. Zelo zanimivo. Tukaj že vidimo spet enega kolesarja. Bomo se peljali bolj počasi, da bomo ga videli. Zdaj je šel na pločnik. To je zelo dober odnos. Tukaj imamo gradbeni center Belec. In smo že v Ljutomeru. Na desni strani se nahaja Kik, ki ga verjetno že poznate. Na desni strani se nahaja Lidl, preprosto več za vas. Zdaj smo v krožnem prometu in zdaj bomo tukaj zavili na bencinski servis OMV oziroma OMV, kako kateri bilo, kako kateri reče, no, različna mnenja so, ne, in se uporabljajo, ne, tako.